Vprašanje za Renato. Renata, veliko stvari je že znanih, doktorica Bizjak je govorila o raziskavah, ki niso od včeraj, so še že omenjala 10-15 let, a sem si zapomnila stare. Zakaj je v resnici o multipli sklerozi med otroki tako malo vemo? V povprečju, gotovo ljudje, nekateri veliko vedo, ampak v povprečju se pa mi zdi, da malo. To je zgolj moje predvidevanje, ampak se mi zdi v trenutnem času se informira o boleznih veliko preko osebnih zgodb in izkušenj. Zdaj mi odrasli se sami izpostavimo in povemo, kdaj bomo izrekli svoje besede, delili svoje izkušnje, svoje zgodbe in potem tudi, če nas to v javnosti vpraša, zatem stali, odgovarjali in je to čist preprosta stvar. Pri otrocih pa je potem to bistveno drugače. Otroci niso odgovorni za sebe, imajo starše. In če se jaz postavim v vlogo starša, ki ima otroka z multiplo sklerozo, bi res premislila, komu, kdaj in na kakšen način bi govorila o bolezni svojega otroka. Kdaj sem pomislila na to, ko me je ena mama vprašala, kaj pa takrat, ko boš oddelati vozniškega izpita, pa ko da šel v srednjo šolo, pa da je zbiral, pa kaj komu pa lahko pove, pa komu ne sme povedati, da je bolan, pa kakve probleme bo imel, pa ne bo imel problemov. In se mi zdi, da je mogoče varovanje teh otrok, ki mi je čist okej. Prvo, da se jih ne izpostavlja. In ne prelagamo odgovornosti na te majhne otroke. Bodimo odgovorni mi veliki. Tako kot smo mi v našem društvu, vemo, otroci zbolijo, govorimo o tem, spregovorimo o tem, širimo informacije, pozanimamo se za odgovore, pomagajmo staršem, stojimo jim ob strani, informiramo starše. Otroci pa se naj potem, ko bodo odrasli, sami odločijo, tako kot Aleš, ko je danes odrasel in je spregovoril, zbolel sem takrat, ko sem imel 13 let. Mi odrasli vzamemo stvari v svoje roke in govorimo o tem. Jaz imam multiplo sklerozo, vem o tem, da zbolijo tudi majhni. Do sedaj tega nisem mogla govoriti, ker nisem bila neinformirana, niti se nisem sama informirala o tem. Ne bom odgovornosti prelagala na druge, jaz se nisem informirala. In danes je takšen trenutek, da pomislimo na to peščico, ki je nekje, ki bodo zrasli in ki bodo nekoč med nami. In bodo tudi oni potem lahko spregovorili, da so nekoč enkrat bili stari 8, 9, 10, 15 let in so zboleli. Dajmo jim mi na nek način možnost, da potem v odrasli dobi povejo, kaj se jim je dogajalo kot otrokom. To je sicer zgolj moje predvidevanje. Če je resnica takšna, da se ni smiselno izpostaviti, oziroma varno izpostaviti v tem obdobju, pa ne vem. To je zgolj moje razmišljanje. Vsak pa se naj sam odgovori, kaj bi v takšnem primeru naredil. Renata, kako lahko v društvu spoznajmo multiplo sklerozo, stojite tem družinam, kot je rekel Aleš, včasih so starši otrok, seveda teh bolezni ne pozna, na srečo po svoje, starši pa in so v stiski, normalno, pričakovano, običajno, pa tudi zato, ker se o tem še malo ve, je ta stiska najbrž še večja. Kako lahko tem družinam pomagate pri vas? V prvi vrsti mislim, da je fajn, da jim prisluhnemo. Da jim ne govorimo, da to ni kar nekaj, da bo se minilo in da boste vredi in da naj normalno živijo, ampak dajmo jim prisluhniti. Stiska je fajn, da se deli. Potem lahko jih vprašamo, če imajo kako vprašanje za nas. Mi smo pa potem tisti, ki jim lahko odgovorimo. Za današnjim dnem sem jaz dobila kar ogromno odgovorov, za katere sem zelo hvaležna.
Tako da jaz mislim, da je paleta možnosti pomoči odvisna od pričakovanj starša in pa tudi te dostopnosti, koliko v resnici želijo slišati, koliko bi v resnici želeli vedeti. Včasih je to biti zelo previden, kaj povedati, dati besedo drugemu, naj spregovorijo, jih poslušati, predvsem to in slišati. Renata, najlepša hvala. Aleš, življenje z multiplo sklerozo, slišali smo takrat v uvodu ali malo kasneje, da je možno v bistvu dirkanje z invalidskim vozičkom, da je možno se zabavati, imeti luštno, gotovo so pa bile potrebne tudi prilagoditve, nekatere omejitve. Ste doživeli kakšne stiske, tudi vi osebno? Kako bi se spomnili teh mladih let? Morda ne, ko ste bili stari 13, morda je bilo pa teže, ne vem, ko ste jih imeli 16. Ja, definitivno so bile omejitve, so bile prilagoditve. Tudi v šoli recimo sem imel prilagoditve, podaljšan čas pisanja, napovedano spraševanje in zaradi tega sem jaz imel 5 v šoli, čeprav sem zmer prvi oddal test. Ne. Ampak to je bilo krivo, da sem imel dobre ocene. Ja, pol mogoče v srednji šoli se mogoče malo bolj pokazalo te omejitve, ker še so se zmer pojavljali zagoni in ne vem, prijatelji so šli žurat, so šli ven, jaz sem pa bil doma, ker v bistvu nisem mogel in so mogoče kasneje začel odkrivati to nočno življenje, kako bi rekel, no, da sem potem nadoknadil to vse, no. Je pa bilo težko spremljati, jaz se pravim, prijatelji so se pol v ponedeljek v šoli pogovarjali, kaj vse so bili, kaj vse so doživeli, jaz sem pa bil žal doma, ne. Ampak se pravim, nisem pustil, da me to ovira, sem šel naprej in kasneje nadoknadil vse za njimi, no. Rekli ste mi tudi, da so vam zelo ob strani stali poleg družine, seveda prijatelji in da je v resnici njihov odnos tudi do vaše bolezni zelo determiniral, določeval vaše doživljanje vašega lastnega stanja. Ja, res je. Hvala Bogu sem imel take oziroma še imam take prijatelje ob sebi, ki me ne bujčkajo, bogi, bom ti jaz, pust, bom jaz to, ne, ampak pogledajo v obraz in mi dejansko povejo, koliko je. Recimo, ko sem razlagal prejle, da sem imel prvi občutek, da bom zgubil spomin, ko sem slišal za sklerozo, ne, in se prijatelj pohecal, jaz zgubil si pa noge. Ne, in dejansko jaz želim tak odnos do mene, da se hecajo z tega, da se šalimo na ta račun, ne da me pomilujejo, da me učkajo, da me dajo v nič, ampak da sem eden v njih in je to samo ena stvar, ki jo imam in se lahko tudi malo pošalimo na ta način. S humorjem je veliko stvari bistveno lažjih. Zadnje vprašanje, morda, Aleš, ste morali spreminjati svoje cilje, ambicije, zdaj v odrasli dobi zaradi multiple skleroze, ali je nekako tako prirasla v vaš svet, da to počneta skupaj, kar se da čim manj moteče, ne vem? V bistvu mogoče od začetka sem gledal na vse kot prilagoditve, da rabim prilagoditve, vendar sedaj se mi zdi, da je to nekaj normalnega, jaz tako sem, tako mi uspeva in to je moj način in to je pravilen način, kako se ne izrazim. Recimo punca me tu zdaj pregovorila končno, da so šla lani prvič na letalo, so mi povedali, da imaš tam vse spremstvo, da reš mimo vseh cele vrste, da reš prvi na letalo, tako da to je bil odličen občutek. Tudi Mona Lizo sem videl končno v Parizu, čisto blizu, mimo cele vrste sem spečal, sam zaradi multiple. Tako da, ne, multipla ni tako slaba. Aleš, hvala lepa, vse dobro na vseh področjih, čim več potovanj in lepih trenutkov v samih z vašo družbo in z vašo partnerko. Ampak nismo še končali, ker ste ravno pred začetkom današnje novinarske konference sem dobila 3-4 vprašanja doktorica Bizjak, ki so jih starši zastavili, zagotovo so odgovori njim med najbolj pomembnimi. Pa mi dovolite, da gremo skozi ta kratka vprašanca, kar je hkrati priložnost tudi za rezime vseh sporočil tele novinarske konference. Se pravi, doktorica Bizjak, kakšne so novosti pri zdravljenju najmlajših bolnikov z multiplo sklerozo?
če so, ne vem. So, kot smo že prej omenili v bistvu, da je sedaj na voljo veliko zdravil za zdravljenje in nekatera izmed teh so primerna tudi za zdravljenje najmlajših bolnikov in novosti so, da v bistvu v današnjem času ni več, ne glede na starost, nobenega otroka, ki ne bi prejel ustreznega zdravila za zdravljenje multiple skleroze. Hvala. Kakšne so posledice večletnih aplikacij zdravil? Glede na to, da so že nekatera zdravila tudi več kot desetletje na tržišču v uporabi, zaenkrat vse te raziskave kažejo, da je tudi dolgotrajna uporaba teh zdravil varna. Seveda, vsa ta zdravila delujejo na principu, da delujejo na imunski sistem in seveda posledično imajo določene neželene učinke, ampak celotna varnost dolgoročna zdravil je pa dobra. Hvala. Kakšni so napredki pri odkrivanju bolezni? Diagnoza bolezni temelji na McDonaldovih diagnostičnih kriterijih, kot se imenujejo. Nazadnje so bili revidirani, mislim, da leta 2017 in takrat v bistvu je bil tudi pomemben dosežek, da lahko tudi pri otrocih, ki so starejši od 11 let, diagnozo postavimo ob ustreznih laboratorijskih in radioloških kriterijih že v bistvu ob prvi klinični epizodi. Medtem ko pri mlajših bolnikih pa še vedno obstaja kriterij, da sta potrebna vsaj 2 klinična zagona, predvsem zaradi možnosti vseh drugih bolezni, preden lahko rečemo, da gre za multiplo sklerozo. Hvala. Zakaj multipla skleroza ni priznana kot genetska bolezen? Ker ste preomenjali mutacijo nekega gena. Ja, zdaj, če najprej povemo, kaj je genetska bolezen, so v bistvu bolezni, ki nastanejo zaradi neke spremembe v našem genomu, v našem DNA zapisu. To pomeni, lahko so to neke manjše spremembe, mutacije ali večje, kromosomske. Multipla skleroza ni samo genetska bolezen, ker vidimo, da samo te določene genetske spremembe niso dovolj, da se v bistvu bolezen izrazi, ampak so potrebni še neki drugi dejavniki iz okolja in najverjetneje v bistvu vzrok kombinacija različnih dejavnikov in ne moremo govoriti samo o izključno genetski bolezni, ker ne zbolijo vsi, ki nosijo ta določen zapis za multiplo sklerozo. Hvala. Zdaj pa še eno vprašanje, ki ni od mamic, ampak je moje, torej ključno sporočilo današnjega dogodka. Zakaj je tako pomembno, da je pri otroku ali mladostniku, ki zboli za multiplo sklerozo, ta čim prej prepoznana in da se začne zdraviti? Že v prvi vrsti je pač pomembno zaradi v izogib kopičenju vseh teh in funkcionalnih prizadetosti in radioloških sprememb, ker naši bolniki zbolijo v zelo zgodnjem obdobju v otroštvu, se kljub počasnejšemu napredovanju bolezni, kljub zmožnosti večjemu popravljanju določenih poškodb možganov, enaka stopnja funkcionalne prizadetosti pokaže v bistvu 10 let prej kot pa pri odraslih bolnikih. Najlepša hvala vsem našim sogovornikom. Sicer pa bi prosila Renato za zaključne misli ob tej novinarski konferenci. Ko sem se pogovarjala jaz to tako težko rečem, mamami, ne? Pač res z mamami teh otrok smo prišli na koncu do ene skupne točke pri vseh. Za mojega otroka je bilo dobro poskrbljeno. Tudi za nas starše je bilo dobro poskrbljeno. V Ljubljani so super. In jaz takrat, ko sem slišala to, še me mogoče bolj ganilo. Zakaj ne bi delili dobro zgodbo? To je ena pozitivna, dobra zgodba o zdravljenju. Tudi ti, ko so zdaj že odrasli in vejo, da ste danes tukaj, je to pa bila moja doktorica.
Se kar zanašamo na vas, za te naše male in tudi odrasli so super sedaj. Ja, je pozitivna zgodba in fajn je, da sedaj v tem času, ki ga vsi skupaj nekako preživljamo, ko se vsak dan zgodi kaj slabega, slišimo tudi kaj takšnega pozitivnega za nas in za naše otroke. Vsem skupaj še bi se vam enkrat zahvalila, gostom, doktorica Vizjak, Aleš, hvala lepa. Vsem novinarjem, kateri ste danes prišli, tudi tistim, ki še bodo posledično objavili stvari, ko bodo dobili informacije, sponzorjem, kateri redno podpirajo naše tiskovne konference, kateri so ob nas in nam pomagajo ozaveščati o tej bolezni. Zdaj vidimo, bodi si v mladostniški dobi, bodi si v odrasle, v tudi takih področjih, ki jih mogoče kdo pozabi, pa se jih mi dotaknemo. Hvala sponzorji, iskrena hvala, da ste ob nami, iskrena hvala novinarjem, strokovnemu osebju in pa tudi vam, bolnikom, svojcem, hvala, da ste z nami. Pa še nekaj. Slavka, hvala tudi tebi. Hvala, da sem lahko skupaj z vami. Hvala tebi, Renata, ker odpiraš take teme, rekla si, ki se jih drugi ne sliši. Saj to v resnici ni prva, Lani smo govorili o psihosocialni podpori, v tem izjemno pomembnem vidiku, tako za bolnike kot njihove domače, pa vem, da ste med prvimi odpirali tudi področje spolnosti bolnikov z multiplo sklerozo. Želim, Renata, uspešno delo, doktorica Neli Bizjak, tudi vam z malimi pacienti. Aleš Strelec, Aleš, vse dobro, tudi vam.